Zdravo, trenutno se nahajamo na eni od lokacij, kjer poteka posodabljanje opreme na radijskem omrežju. Naša terenska ekipa je staro opremo že odnesla ven iz tega prostora in že namestila novo, zmogljivejšo opremo. Zadnje čase rast pametnih telefonov in poraba mobilnih podatkov strmo raste iz dneva v dan, kar seveda ponuja potrebo po bolj zmogljivejši opremi in večji pretočnosti. Zato smo se odločili, da bomo zamenjali našo staro opremo in jo nadomestili z novo, ki je seveda tudi bolj energetsko učinkovita. Tega smo se lotili sedaj tudi v Ljubljani in širši okolici, kjer bomo posodobili približno 130 lokacij. Vpliv na uporabnika bo minimalen, tam nekje do 30 minut. Tudi v teh 30 minutah predvidoma ostale sosedne lokacije prevzamejo promet lokacije, ki je trenutno v izpadu. Seveda pa končni uporabnik bo na koncu bolj zadovoljen, saj bo dobil bolj pretočno in zmogljivejšo omrežje. Kar se že takoj po renovaciji da dokazati z normalnim speed testom, kjer vidimo višje hitrosti.